Medtem ko evropske nogometne zelenice tudi v teh dneh ne mirujejo, se pri nas končujejo zimske nogometne počitnice. Vse več je aktivnosti, ki peljejo proti prvemu spomladanskemu krogu, ki bo na sporedu zadnji februarski konec tedna. 1. januarski vikend pa je popestril tradicionalni dvodnevni licenčni trenerski seminar, ki je že 4. leto potekal v Portorožu. Lahko rečem, da ti seminarji so iz leta v leto boljši. Poudarek je na praktičnem delu tudi, to se pozna. In seveda mi spremljamo trende razvoja nogometne igre. Program je bil sestavljen iz predavanj strokovnjakov z več področij, tesno povezanih z nogometom in je potekal v portoroškem Bernardinu. Udeležilo se ga je 370 trenerjev s pro in A licenco, ki so tudi tokrat s posebnim zanimanjem pospremili praktični prikaz igre v obrambi in prehoda v napad. Na izolskem stadionu so bili v vlogi demonstratorjev člani reprezentance do 17. leta pod taktirko Agrona Šalje in Dušana Kosiča in strokovnim vodstvom direktorja reprezentanc Milana Miklaviča. Trenerji so na tribuni izmenjali poglede na posamezne vaje, ki jih bodo s pridom uporabili pri svojem delu. Mislim, da je ta seminar, ki se odvija v Sloveniji, zelo na visokem nivoju. Še posebej zdaj, ko so vključili ta del na igrišču. Pred leti smo imeli te seminarje vse v predavalnici. Zdaj pa, ko so zadnjih par let vključili še ta del na terenu, ko direktno dobimo informacijo iz igrišča, mislim, da je zelo kvaliteten seminar. Zdaj, takih druženj, ki jih imamo mi med sabo, ko izmenjujemo znanje in izkušnje, poskuša vsak od nas trenerjev pridobiti nekaj novega. Strokovne službe Nogometne zveze Slovenije se v iskanju ustreznega modela vodenja reprezentančnih selekcij in nasploh strokovnega dela s trenerji in nogometaši zgledujejo po najuspešnejših. Osrednji tuji predavatelj je bil letos dr. Willi Rutensteiner, direktor tehničnega sektorja Avstrijske nogometne zveze, ki je spregovoril o procesu razvoja igre. Že pred leti smo se na trenerski organizaciji Slovenije odločili, da bomo se konfrontirali oziroma uveli nadaljnje sistem, model vodečih reprezentanc oziroma držav v nogometu v Evropi. Po Švici, Španiji in ostalih je zdaj prišel tudi avstrijski model, ker je nam, bi rekel, skoraj pisan na kožo. Smo v času te globalizacije, zdaj ni več skrivanja. Včasih se je govoril, Brazilci igrajo tako, Nemci igrajo tako, balkanski nogomet je takšen. Zdaj v tej globalizaciji se nogomet razvija na vseh celinah v eno smer. V to hitrino, v to igro vnaprej, v to agresivnost in te seminarji nam te novosti prinašajo. Med priznanimi slovenskimi trenerji so mnogi z dolgoletnim stažem. Vojislav Simeunovič obiskuje licenčne seminarje že več kot 4 desetletja. U Sloveniji smo osnovali svet zaslužnih trenera, to je po zaslugi upravnog odbora i predsjednika trenerske organizacije Slovenije. Praktično to je, da rečem, spomin na sve stare naš trenere, starejše od 60 let, ko smo nekad dali slovenskim nogometu i kjer smo tu danas aktivni. Malo je njih koji su čisto neaktivni, ali veliko število tih trenerjev še naprej aktivno. Ugledni in priznani strokovnjaki so na intenzivnem dvodnevnem seminarju predstavili veliko praktičnih znanj, ki jih bodo mnogi trenerji že v prihodnjih dneh iz kongresne dvorane hotela Bernardin odnesli na nogometne zelenice oziroma v klubske baze. Poudarjajo, da je v predavanjih in spremljanju praktičnih prikazov zelo pomembna tudi izmenjava izkušenj med neformalnimi pogovori in druženji. Vsak od nas posameznikov je unikaten in mi kot in ljudje so na igrišču, ljudje so tisti, ki delajo poteze, ki navdušujejo publiko z vedno nekimi novimi prijemi, z novimi fintami in tako, ko se zgodovina dokazuje, da se nogomet spreminja in razvija. Zveza nogometnih trenerjev Slovenije ima 1440 članov in tudi ta številka priča o tem, da je nogomet najbolj množična in tudi strokovno najbolje organizirana športna panoga v Sloveniji, v organizacijskem smislu pa tudi vse bolj primerljiva s primerljivimi evropskimi državami.